Ali se v javnem sektorju obeta plačna revolucija? Z mano so Jelka Mlaka, sindikat delavcev v zdravstveni negi, Branimir Štrukelj, sindikat vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture in Marjan Lah, sindikat ministrstva za obrambo. Zdaj, gospod Mlakar, zdravniki so dobili svoje, više plače, ker bodo skrajšali čakalne vrste. Ali jih lahko skrajšajo brez zdravstvenih delavcev, medicinskih sester, zdravstvenih tehnikov, bolničarjev, babic? Definitivno ne. To je delo, ki poteka v timu in mi smo z lanskoletnim zadnjim dogovorom, ki smo ga podpisali z vlado, izpogajali to, da bomo deležni določenih, bomo rekli temu, presežkov tudi. Piškotkov, ja. Tako, nekaj bo z tega zdravnika paketa padlo na vašo mizo, ampak boste šli in šle. Še posebej v boj za više osnovne plače, ki so zdaj, vemo, vendarle nizke. Ja. Resorni ministrici in tudi skozi odpravo anomalij smo seveda napovedali, da želimo dvig plač predvsem srednjih medicinskih sester, potem kasneje tudi diplomiranih. Ja, samo to me zanima, koliko zdravstvenih delavcev mora država vsak mesec dodatno subvencionirati, da bi sploh dosegli minimalno plačo, ki jo predvideva zakon? Zagotovo vsaj 25% premalo zaposlenih delavcev v zdravstveni negi, ki pravzaprav opravlja neplačane ure oziroma nadure, bi rekli po domače, ki jih zavodi ne plačujejo in v bistvu jih ne morejo niti pokoristiti, ker jih je preprosto premalo v sistemu. Ok, gospod Lah, predsednik Pahor pravi, da je stanje pripravljenosti slovenske vojske slaba. A bi bila boljše, če bi imeli vojaki takšne plače kot recimo zdravniki? Glejte, osnovni problem v slovenski vojski in pa kadrovska podhranjenost in pa na drugi strani odliv pripadnikov slovenske vojske je nedvomno pogojen z nizkimi plačami. Nizkimi plačami in pa enotnim plačnim sistemom, ki v tem trenutku nekaterim daje pravico, da se izpogajajo za boljše plače, drugim pa daje zgolj neko možnost, da ostajajo v enotnem plačnem sistemu. Ustvarja se vtis, da se vojakom pravzaprav plače stalno znižujejo. Ta vtis drži? Ja, ta učinek drži. Dejstvo pa je, ki ga ne smemo zanemariti, da nam je ustavno sodišče dalo dejansko negativno mnenje oziroma nam je dejansko prepovedlo možnost stavke. In danes, ko gledamo, a bi stavkali, če bi smeli? Zagotovo bi stavkali, ker je stavka edini legitimni način, s katerim se dejansko da zagotoviti prvi vrsti zadržati in pa v drugi vrsti pridobiti nekaj več, kar dejansko zdaj ugotavljamo skozi dogovor z policisti in ne nazadnje tudi na drugi strani dogovor. Gospod Štrukelj, ko objavijo spisek najbolj plačanih javnih uslužbencev, so na njem pretežno zdravniki, to veva, ne? Ni pa učiteljev recimo. Ne? Je pa res, da pri vrsti čakalnih vrst, tako da kaj je vaš argument za dvig plač? No, tukaj smo deležni nekega paradoksa. A ne? Smo v enotnem plačnem sistemu, kjer smo vsi v razmerju do vseh. Ne? In ne da se samo enemu reči na, drugemu pa reči zate pa nimam. A ne? In to se je ta trenutek zgodilo. Medtem, ko se je država z nami javnimi službenci pogajala še za podaljšanje varčevalnih ukrepov, se je istočasno za eno skupino zelo vplivno zdravniki pogovarjala o zvišanju plač. In to je seveda nemogoča situacija, ki vlado na nek način, bom rekel, spravilo situacijo, ko bo morala vsem drugim dati nekaj podobnega, ker sicer mora reči, vi ne zaslužite še tega, ne kar imate, drugi pa lahko dobijo bistveno več. In recimo med njimi so tudi visokošolski učitelji, ki so bili že zdaj bistveno niže plačani kot zdravniki, pa so z njimi v razmerju ena do ena. Dobro, vi za razliko od vojakov lahko stavkate, pa mislite, da bo stavka glede na to, da so vse bližje volitve sploh potrebna? No, bojim se, da ja, ker je vlada tukaj izrazito nereflektirano pristopila k tej zgodbi. Uvertura so bili policisti, ki so dosegli separatno nekaj izboljšanja, potem zdravniki, zdaj pa misli, da je čas, da se stvari ustavijo. In zato sem prepričan, da bojo treba izpeljati pritiske, ki jo bojo prepričali, da moramo na nek način deliti si to usodo z tistimi, ki so zdaj uspeli. Je. Kaj boste zahtevali? Kakšna vsota denarja bo tista, ki vas bo potešila? Ja, mi menimo, da bi medicinska sestra za recimo temo, da rečemo dostojno plačilo, morala dobiti vsaj
20-25% več. Ker recimo, če danes pogledamo srednjo medicinsko sestro, ki ne zaradi določenih okoliščin, recimo zdravstvenih ali družinskih, ne opravlja recimo trojizmenskega dela in ne dobiva dodatkov, je praktično blizu minimalne plače. Ja. Vi ste, ste že prav sami rekli, ste pravzaprav vas plačen sistem, ne, enotni plačen drži v šahu, ne morate se premakniti, zabetonirati. Ampak zdaj dobivate policijska pooblastila. Zakaj ne zahtevate še policijskih plač? Glejte, po končanem dogovoru med policisti in pa vlado Republike Slovenije je ministrica z delno uskladitvijo sindikatov na področju obrambe podala uredbo na vlado Republike Slovenije, vendar jo sam premier ni hotel, se pravi, obravnavati in je dejansko ostalo tako, kot je ostalo. Ja. Zdaj vas čakajo dvojna pogajanja. Odpravljamo anomalijo v plačnem sistemu in dvig plač, kot posledica dviga pač plač zdravnikov. Koliko nas bo to stalo? No, stalo nas bi manj, če bi se vlada pametneje lotila cele zadeve. Dejstvo je, da je treba najnižje plače, ki so pod minimalno plačo ali na srednji izobrazbi pomočnice vzgojiteljice na minimalni plači skoraj, da je treba najprej te izboljšati. Potem pa seveda se spustiti v to zasledovalno tekmo za najvplivnejšo skupino. Paradoks je, da je plačni sistem nastal zaradi tega, da ne bi do tega prihajalo, da bi eni skočili gor, drugi pa potem jih zasledovali in to je podrla ne sindikati, ampak vlada. To se pravi tisti, ki so pravzaprav pripeljali pa bo enotni plačni sistem preživel, bo prenesel to plačno revolucijo. Ne, ne, to je začetek konca in jaz sem prepričan, da čez 3 leta ne bomo več govorili o enotnem plačnem. Se vam zdi, da je zdaj, ko so enkrat z zdravnikom dvigali plače, čas za plačno revolucijo v javnem sektorju? Definitivno je vse moje osebno mnenje, da imeti enoten plačni sistem v javnem sektorju, ker smo poklici, ki smo popolnoma neprimerljivi med seboj po delu in po zahtevnosti, pravzaprav trdim, da je ta plačni sistem kreiran zgolj in isključno na izobrazbenih ravni, pomeni srednješolska izobrazba od tu do tu, visokošolska izobrazba od tu do tu in je zgodbe konec. In zato je tudi ta odprava anomalij za moje pojme zgolj umeten dvig plač, ki smo ga seveda veseli in za katerega se bomo prizadevali, nikakor pa ni odpravljanje anomalij, kakor to imenuje vlada. Okay. Zdaj, gospod Lah, predsednik Pahor je vaš vrhovni poveljnik. Zakaj potem ne reče, vojski je treba dvigniti plače? Glejte, bom sila sarkastičen okrog vrhovnega. Ne? Mal več časa bi naj posvetil sami vojski in malo manj socialnim omrežjem, se pravi fotkanje in podobno. Ne. Dejstvo je, da kot dober gospodar bi mogel vedeti, zakaj je gospodar. Yeah. In ne na zadnje, mislim, da dvakratna negativna ocena bi pomenila v vrstah pripadnikov slovenske vojske nepodaljšanje pogodbe. Njemu pa z gotovostjo bi lahko prisodili konec vladanja. Okay. Vlada ne bi popustila tudi drugim sindikatom, bi s tem pravzaprav priznala, da enotni plačni sistem ne obstaja več. Kaj, če enotni sistem pade? No, vlada je to že priznala, samo tega še vedno ne ve. Ne? To je tako kot tisti, ki hod po zraku. Ne? In to bo spoznala pač s temi pritiski, ki se bo zdaj odvijali v naslednjem letu, leto in pol, kot je dovolitev. Še vedno je bilo tako in zdaj ne more biti drugače. Prepričan sem, da plače se morajo izboljšati, vendar najprej v gospodarstvu. Jaz sem eden od tistih, ki mislim, da Slovenija potrebuje eno dobro stavko, ene dobro stoječe tovarne. Malo razredne zavesti ne škodi, ne? Absolutno ne škodi, nujno je potrebno posebej ta povezava. No, za konec imam še za vse tri pravzaprav isto vprašanje. Boris Koprivnikar, minister za javno upravo, pravi, da bodo primerjali zahtevnosti poklicov in da ne bodo linearno zvišali vsem, plač vsem, ne, ker so zdaj zvišali zdravnikom. Kako mu boste ostali dokazali, da niste na počitnicah, gospa? Mi zagotovo smo v teh letih, kar obstaja naš sindikat, naredili na področju dela medicinskih sester kar nekaj potez. Ena izmed njih je, so kar raziskave, ki kažejo na to, kakšna je obremenitev, izpostavljenost tveganja. A mislite, gospa Mlakar, da vam je treba sploh dokazovati, da upravljate zahteven poklic?
Ne boste verjeli, da je treba. Ja, kaj pa vi, gospod Lah? Kako boste vi dokazali? Zadeva je preprosta, vse ni potrebno dokazovati. Kot ste prej omenili, samega predsednika ugotavlja, da vojaki, počasniki in častniki svoje delo opravljajo dobro in kvalitetno. In mislim, da je čas, da za to dobro in kvalitetno nastopi tudi posledica, ki se je reče dobra plača. Ja. Slovenija pravzaprav v času krize je marginalizirala izobraževanje, znanost in kulturo. To se da tudi dokazati z številkami, kar pomeni, da se vse bolj približujemo višegrajski skupini, ki je to naredila že pred leti, mi pa se zdaj hitimo za njo. Ja, pa vi ne morate skrajšati vrste. Mi ne moramo skrajšati vrst, lahko pa naredimo ljudi bolj neumne, če bo vlada vztrajala na to, ampak to je itak želja tiha, ki bi pravzaprav se jo želeli uresničiti. Okay. Najlepši hvala vsem trem.